počeo isto, kaj? Tri leta. A mi ne znam, za Akrapovič? Ne. Ti je blikva za Ramazan. Jero se. Ne. Ja. Ramazzotti je pijača? Ja, ja. Joj, kaj sem katalonski še odpisal? Zdaj, zborom ne? Super kola. Zdaj si rekel, ljubi. To je super kola. Čali. Ja. Jako tebe rabo malo več, rabo spusti dol, bolj se mi pričam. Ja, imaš čitnike, veli? Ja, lej, pot si mi pa bolj samo tri, več te rabim bolj. Ej, to je HD. Pa to je HD. Tole, super. Zlata primi, čalo drugo roko, nekaj ta roko da zasedeš. Ali pa kar ne govo balanco primi, veš tam na formatori pomalo roko. To li te kontiraš, to kar ne spada z vama. Ja, ja, ampak brez začal, brez začal. Ta druga ne gre pa na to stran, ki si imela prej rokica. Čest, na to. Tole gremo. Super, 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 zlata. Preveč si su draven. Super. Kako je pa potko za strenje mrečno? Zapravi, da te strejši aparati, SLR, imajo kar težave za strenje, ne? Pa kam se zmeraš.